Lepo pozdravljeni in dobrodošli v tretji sezoni Muzejskih odmevov, podcasta Muzeja Velenje, v katerem vam želimo razkriti, osvetliti in približati različne zgodbe iz pisanega muzejskega vsakdanjika. Pogovarjamo se s sodelavci Muzeja Velenje in z drugimi zanimivimi gosti. Moje ime je Alma in vi poslušate Muzejske odmeve, podcast Muzeja Velenje. Lepo pozdravljam mojo današnjo gostjo, gospo Nives Cesar, zdravnico, magistro farmakologije, podjetnico in vodjo zavoda Ars Cesar, kar je bil tudi glavni povod za najin današnji pogovor. Gospa Cesar, prav lepo pozdravljeni in dobrodošli v našem studiju. Lep pozdrav tudi vam. Gospa Cesar, danes sem vas povabila v naš podcast, ker ste kot hči in vodja zavoda Ars Cesar zagotovo ena tistih, ki nam lahko največ povedo in najbolje predstavijo življenje in delo svojega očeta, akademskega kiparja in častnega občana mestne občine Velenje, Cirila Cesarja. Poleg številnih plastik in drugih del, ki krasijo naše in še nekatera druga mesta, je v našem muzeju na Velenjskem gradu na ogled tudi stalna razstava vašega očeta, akademskega kiparja Cirila Cesarja, ki je ravno v teh dneh slavil visok življenjski jubilej. Torej, razlogov za najin pogovor je več kot dovolj. Ciril Cesar se je rodil pred natančno 100 leti, torej leta 1923 v Mozirju. Svojo naklonjenost formi in umetnosti je razvijal že v otroških letih, saj sta bila tako njegov ded Andrej Cesar kot kiparjev oče Ivan Cesar, rokodelca podobarja. Podobarska delavnica, v kateri je delovala vsa družina skupaj s pomočniki in vajenci, je nudila prvi pouk Cirilu Cesarju, ki je zrasel ob lesu, barvah s pozlato, z živimi očmi svetnikov, v skladnosti in lepoti cerkvene opreme, kot so oltari, ter vselej živahnimi obiski z novicami od drugod. V filmu Pot v svetlobo je tudi povedal, da marsikatera cerkev v Savinjski dolini ima še danes oltarje od njegovega deda in očeta, ki sta bila, kot je sam rekel, cerkvena kiparja. Oče je bil tudi njegov velik vzornik. Pa da ne bi bil moj uvod čisto predolg, bi vas prosila, če lahko vi opišete očetovo otroštvo in mladost. Hvala lepa. Res je, v Savinjski dolini je okrog 40 cerkva opremljenih z deli ustvarjenimi v podobarski delavnici cesarjevih. Mozirjan Franci Pečnik je v svojem diplomskem delu Podobarska delavnica Andreja in Ivana Cesarja na Filozofski fakulteti v Ljubljani na oddelku za umetnostno zgodovino pri profesor Milčko Komelju podrobno opisal lokacije cerkvene opreme, oltarjev, prižnice in nabožnih podob po vsej Sloveniji. Mladi Ciril, se pravi oče, je preživel veliko časa v tej delavnici in je občudoval očeta Ivana, kako zna iz lesa ustvariti žive podobe. On je tudi sam klesal v les, gnetel glino in ustvarjal igrače. Spomni se, da so mu očetovi pomočniki pomagali, ko je vadil oblikovanje z rokami. Zelo rad se je pogovarjal s teto Ivanko, ki je izrezljane lesene podobe tudi barvala. Za zanimanjem je poslušal njeno razlago, kako izbira in nanaša barve, da dobijo podobe kot take živahen izraz. V domači delavnici je tako buril domišljijo ter razvijal svojega ustvarjalnega duha. Njegova mama je bila globoko verna ženska, zato se je kmalo znašel med ministranti. Mama je želela, da bi postal duhovnik. Ati, če lahko tako rečem, se še danes spomni, kako mu je bilo neprijetno ostajati tako zgodaj in klečati na mrzlih kamnitih tleh. Dobil je odpor do župnikove strogosti in cerkvenega reda, zato se je še toliko raje zatekel k očetu v delavnico. Vendar je očeta pri svojih 13 letih izgubil. Očetova smrt ga je močno prizadela. Leta 38 je šel v obortno šolo v Mozirju, ki pa njegovi ustvarjalnosti ni bila v spodbudo. Zato se je leto kasneje vpisal na srednjo umetno obrtno šolo v Ljubljani v razred profesorja Franceta Kralja. Po 2 letih je šolanje končal in se vrnil domov.
Leta 1942 je skupaj s sovrstniki mobiliziran v nemško vojsko. Vojna leta so ga zelo zaznamovala. Kako jih je doživljal in kakšen pečat so vojna leta pustila na njegovih delih? Ja, leta 1942 je bil mobiliziran v nemško vojsko v planinsko enoto v Innsbrucku. Pri vajah streljanja s pravimi naboji je doživel silovit čustven pretres in bil nato oproščen služenja v nemški vojski. Odpravil se je v Gradec, kjer je leta 1943 opravil pomočniški izpit in se takoj upisal na mojstrsko šolo nemške obrti pri profesorju Göserju. V tem času je ob številnih pohvalah spoznal, da je talentiran in sposoben, in to mu je dvignilo samozavest, ki je ostala njegova prepoznavna lastnost skozi vsa obdobja ustvarjanja. Na pragu nemške kapitulacije je 19. marca skozi lesena tla v domači hiši nanj streljal nemški vojak in ga za las zgrešil. Ta dogodek je njega, njegova razmišljanja in ustvarjanja močno zaznamoval za vse življenje. Iz njega je črpal modeliranje in svojo življenjsko filozofijo. Odpor proti vojni in zločinu je postala stalnica v njegovem ustvarjanju in razmišljanju. Zaradi kipa Zločin, ki ga je danes možno videti na stalni razstavi v Muzeju Velenje, na Velenjskem gradu je bil Ciril Cesar strani akademikov, nekaterih profesorjev, zelo kritiziran. In tedanji rektor, France Mihelič, je celo zahteval, da njegovo kompozicijo umaknejo v klet. Nam lahko kaj več poveste o tem dogodku? Že v drugem letniku akademije je nehal ustvarjati v akademskem realizmu. Posvetil se je kipom talcev. Gigantska telesa je oblikoval anatomsko popolno in veliko študija posvetil kompoziciji teles ter izražanju notranjega čustvovanja talcev. Kipu talca, ki je v gipsu postavljen na Velenjskem gradu, v brono pa v mozirju, iz oči seva resničen in globok strah. Naslednje obdobje njegovega kiparstva je ekspresionizem. Zanj so značilne ekspresivne, raztrgane in razčlovečene oblike cikla vojnih žrtev. Ob koncu dveletnega študija na specialki na akademiji je ustvaril kip Zločin, 1950 ga je poimenoval, ki je njegov osebni in umetniški krik proti vojni. Drzno zasnovano figuro je razstavil na skupinski pregledni razstavi na akademiji, vendar so jo na zahtevo tedanjega rektorja z razstave odstranili. Preveč je namreč odstopal od koncepta akademskega realizma. Iz Ljubljane se je kasneje preselil v Celje, tam izdela svoje prvo javno naročilo, kip talec za grobnico v Mozirju. Po uspehu sledijo še druga naročila, socialistično tematiko oziroma formo. Leta 1953 ima Ciril Cesar svojo prvo samostojno razstavo svojih umetniških del v Jakopičevem paviljonu v Ljubljani. Njegova razstava je bila odlično sprejeta in dobil je celo denarno nagrado. Potem pa pride do velike afere, ki dodobra razburka akademsko in laično javnost. Kaj se je zgodilo? Razstava v Jakopičevem paviljonu je bila resnično izjemno dobro obiskana. V knjigi vtisov, katero do danes skrbno hranimo, so ročno opisane čestitke obiskovalcev iz celotne tedanje Jugoslavije in drugih držav sveta. Zanimivo je pregledovati listino, ki je postala že zgodovinski dokument. Kip nalca za Nazarje je po naročilu naredil najprej v gipsu, vendar ga komisija za pregled spomenikov NOB ni sprejela na razstavo Društva likovnih umetnikov. Ko so talca v livarni v Zagrebu odlili v bron, ga je pred prevozom v Nazarje dal postaviti v Tivoli, v bližino razstave društva. In to iz razočaranja, da je komisija zavrnila postavitev,
Želel je namreč, da ga vidijo in ocenijo ljudje. Vendar so organizatorji razstave, ki podpeljali na smetišče Vrtnarije v Tivoliju, stanovski kolegi pa so ga izključili iz društva. Razvila se je afera, o kateri so pisali v vseh tedanjih tiskanih medijih. Cesar je vztrajno zagovarjal svoje delo in svojo izraznost. Postal je znanilec zauzemanja za ustvarjalno svobodo in je pri mlajših kritikih in kiparjih vzbujal upanje za prihodnost. O njem je že tedaj pisal Tone Pavček. V času najburnejših razprav okoli kipa Talec se je vaš oče poročil z vašo materjo Olgo, s katero si ustvarita družino in čez 2 leti dobita vas. V teh letih vaš oče veliko ustvarja, ob 100-letnici rojstva Antona Aškerca ga celjska občina prosi oziroma pri njemu naroči izdelavo pesnikovega bronastega kipa. 20 let pozneje pa njegov odlitek postavijo še v Velenju pred osnovno šolo Antona Aškerca. Bil pa je vaš oče že v mladosti povezan z Antonom Aškercem. Kakšna je zgodba, ki je spremljala nastanek tega zelo slikovitega kipa, ki mu daje prav poseben pečat njegova poudarjena diametralnost? Anton Aškerc je pogosto obiskoval podobarsko delavnico cesarjevih. Ati mi je pripovedoval, da se je gospod rad pogovarjal z njegovim očetom Ivanom, da je iskreno občudoval njegov talent in da je užival pri opazovanju njegovega ustvarjanja. Ko je ati dobil naročilo za kip, se je poglobil v Aškerčevo psihologijo in njegov odnos do sveta in cerkve. Opredelil je njegovo osebno dilemo kot vprašanje, ali služiti Bogu ali človeku. Spoznal je, da je Aškerc bolj zagovarjal dobra dejanja za človeka, kot pa neomajno vero v vse zgodbe, ki jih je posredovala cerkev. Zato je kiparsko upodobil njegovi roki tako, da ena kaže s čvrstim kazalcem navzdol proti človeku in druga z mlahavo dlanjo navzgor proti Bogu. Po vsem tem je bilo verjetno samo vprašanje časa, kdaj bo Ciril Cesar kot umetnik vstopil tudi v Velenje, če se lahko tako izrazim. In res ga kmalu v ateljeju obišče Nestl Žgank, takratni direktor velenjskega rudnika, s prošnjo, da bi izdelal večjo plastiko, ki bi simbolizirala razvijajoče mlado mesto Velenje. Nam lahko kaj več poveste o tej njegovi stvari? Manifest je kompozicija, s katero so upodobljeni industrijski fragmenti v sobivanju s človekom. Velenje je bilo nastajajoče industrijsko mesto. Razvoj mesta je potekal v smeri vse večjega pomena industrije, ki bo v prihodnosti se stroji dopolnjevala in nadomeščala delo človeške sile. Manifest je edini očetov futurističen kip. Istočasno je dobil naročilo, da v bližini, prav tako v današnjem sončnem parku, takrat ljudskem parku, naredi neke vrste bazen, parkovni vodni motiv, ki je hkrati tudi umetniško delo. Sta njegovi deli danes še del parka in, če se ne motim, bazena, ki ga je imenoval Atlantida, namreč nekaj časa ni bilo moč videti. Mozaik na del bazenčka v sončnem parku v Velenju so po akvarelu, katerega sta skupaj ustvarila cesar Ciril in slikar njegov prijatelj August Lavrenčič, naredili strokovnjaki iz elementov za mozaik iz Italije. Mnogo let je bil zasut z zemljo in peskom z obrazložitvijo, češ, da je tako zaščiten. Ko smo med leti 2011 in 2012 snemali dokumentarni film o cesarju Pot v svetlobo, smo dogovorili, da se za namen snemanja zemljo odkoplje. Dodatno čiščenje z vodnim curkom je razkrilo barvit mozaik skoraj v celoti nepoškodovan. Morda je bila to spodbuda tedanjemu županu, da so za bazenček renovirali in je sedaj napolnjen z vodo in odprt na pogled.
Ko je bil vaš oče star 40 let, se je želel vpisati na visoko šolo za oblikovanje v Ulmu. Vendar ga najprej zavrnejo, ker naj bi imeli starostno omejitev. Vendar ga to ni zaustavilo. Trdno se je odločil, da bo šel študirati. Vendar kljub temu, da je imel službo v učiteljišču, še vedno ni imel dovolj financ za študij, zato se je odločil, da bo nekaj izumil in to zaščitil. Kaj je to bilo in kaj je to tako dobro prodal oziroma je prodajo na koncu dogovorila vaša mati? Oče je imel dva razloga za menjavo smeri svoje ustvarjalne poti. Prvič, ni mogel kloniti pred političnimi zahtevami tedanjega časa do kiparjev in drugič, ni našel objektivnih kriterijev za oceno, kdaj je nek kip dober. Želel je najti definicijo dobrega kiparskega dela, katere v umetnosti v našem okolju ni našel, zato ga je vleklo v oblikovanje. Začetke njegovega industrijskega oblikovanja je zaznamovalo oblikovanje kuhinjske tehtnice Deluxe, ki jo je kasneje uspešno proizvajala in tržila Libela iz Celja in je postala kultni objekt. Teda je oče slišal za švicarskega arhitekta, oblikovalca in umetnika Maxa Billa, ki je kot soustanovitelj visoke šole za oblikovanje, tako imenovane Hochschule für Gestaltung, in bil je tudi njen prvi rektor v Ulmu, je pomenil obetaven pojem za očetova stremljenja. Menil je, da bo v oblikovanju prišel do definicije dobrega produkta in zanj je to v industrijskem oblikovanju pomenilo patent. Strastno si je želel spoznati visoko šolo za industrijsko oblikovanje, ki je bila naslednica Bauhausa. Vendar pri svojih 40 letih ni bil sprejet. Mami ga je tudi pri tem podpirala in skupaj sta dobila idejo, da prošnji za sprejem na visoko šolo predloži svoj načrt za novo kuhinjsko tehtnico. Tehtnica mu je leta 1963 odprla pot v Ulm na to HFG, Hochschule für Gestaltung, ker je bil zaradi starostnega cenzusa šole prvič odklonjen, je s prilogo tehtnice in to njegovo referenco bil sprejet. Finančno so mu študij omogočila sredstva, ki jih je za odkup tehtnice prejel od Libele. Življenje v Ulmu. Nam lahko kaj več poveste o tem delu njegovega, a tudi vašega družinskega življenja? Hochschule für Gestaltung v Ulmu je imela izrazito mednaroden značaj in bila najbolj popularna visoka šola tistega časa. Študentje so tja prišli iz mnogih držav celega sveta. Kot otrok sem spoznala mlade iz severa in juga Evrope, iz Amerike in Azije. Večkrat sem bila v študentskem domu, kjer so bivali in iz skupne kuhinje je pogosto dišalo po nepoznanih začimbah. Ati je na visoki šoli po enem letu študija postal asistent priznanega profesorja slovenskih korenin, ki se je pisal Cajšek. Pri svojem delu je lahko deloval svobodno in je v ustvarjalnosti zelo užival. Mami je dobila zaposlitev v računovodstvu iste ustanove. S svojim odgovornim delom je kmalu postala vodja računovodstva na tej visoki šoli, kar je bilo za inozemko v praktično povojni Nemčiji velik dosežek. Mene sta pri mojih 10 letih dala v nemško osnovno šolo, čeprav nisem znala jezika. Ati mi je dajal dnevne naloge nemščine in v letu dni sem se naučila dovolj, da sem opravila sprejemne izpite za gimnazijo, kar je bilo v tedanjem nemškem šolskem sistemu možno že po 4. razredu osnovne šole. Vsak dan sem se s kolesom vozila v šolo nekaj kilometrov in se pridno učila celo tako, da sem v 1. in 2. letniku gimnazije bila med vsemi Nemkami najboljša v razredu in obakrat odlikovana z nagrado šole.
tako da z menoj nista imela velikih skrbi, sta pa vedno želela in vedela, da se bomo vrnili v Slovenijo. V začetku 70-ih let prejšnjega stoletja si začnete kot družina ustvarjati nov dom v Velenju, kjer hiša vaših staršev še vedno stoji in v kateri še vedno živita. Tudi sama hiša je vredna pozornosti, saj se arhitekturno odlično staplja z ožjim mestnim središčem Velenja, ki je, kot vemo, tudi sam svojevrsten umetnostni spomenik moderne. Sodi tudi vaša družinska hiša med znamenja in sledi, ki jih je v našem mestu pustil za seboj vaš oče. V času bivanja v Nemčiji sta začela graditi hišo v Velenju po očetovi ideji in konceptu. Tehnične načrte pa je naredil arhitekt Rade Popovič. Pred 50 leti je bila gradnja hiše z ravno streho in aluminijastimi okni nenavadna atrakcija, mi sedaj pripovedujejo kolegi Velenčani, ki so takrat opazovali gradnjo, ko smo mi bili še v Ulmu. Na enem od svojih obiskov v Velenju, če se ne motim ravno takrat, ko ste gradili vašo družinsko hišo, je predtem že kot uveljavljen umetnik gospod Cesar srečal Ivana Atelška, tedanjega generalnega direktorja Gorenja, ki mu je ponudil delo v Gorenju. Nam lahko kaj več poveste o tem delu očetovega življenja in dela? Gospod Ivan Atelšek je bil njegov sošolec na umetno-obrtni šoli in je dejansko povabil očeta, naj pride domov v Slovenijo, delat v Gorenje. Ko je očeta zanimalo, kaj pa bi delal, je gospod Atelšek rekel, oblikoval boš izdelke na zalogo. At je ponudbo sprejel in leta 1970 smo se preselili v novo zgrajeno hišo nasproti tedaj edine lekarne v Velenju. Za mami je novi dom predstavljal uresničenje njenih življenjskih sanj. Kako se vi spominjate časa, ko ste imeli kar v vaši hiši studio za dizajn Gorenje in je oče z malo ekipo delal kar od doma, menda predvsem zaradi nesoglasij, ki so jih imeli v Gorenji? Nekateri so namreč na vašega očeta kot umetnika gledali zelo skeptično. Ustanovitev dizajn studija, oddelka za oblikovanje v Gorenju, je pod vodstvom očeta in veliki mamini administrativni pomoči v oddelku pomenila postavljanje novih standardov za konstrukcijo, proizvodno in dizajn. Tedaj so posamezni kuhinjski elementi bili še različnih dimenzij in ni bilo možno sestaviti skladne kuhinje. Oče je razvil sistem MADECO, marketing, design, konstrukcija, ki pa je zahteval komunikacijo in sodelovanje več oddelkov v podjetju. Niso vsi vodje bili pripravljeni na spremembe, nekateri so jim tudi nasprotovali. Za nemoteno delo na razvoju novih proizvodov in postavitvi strategije razvoja oblikovanja je gospod direktor Atelšek očetu ponudil samostojnost in predlagal, da se oddelek za oblikovanje seli v prostore naše domače hiše. Starša sta to ponudbo sprejela in dizajn center je za več sodelavci zasedel polovico hiše. Delovni utrip je bil dinamičen in ustvarjalen, optimističen in ploden. Gorenje se je ravno v tem času odločalo za svojo lastno proizvodnjo in prekinjalo z licenčno, kar je dalo možnost za nov, lasten razvoj, še prej pa je bilo treba tekočo proizvodnjo izdelkov prečistiti in spraviti v okvir evropskega modularnega sistema, ki je potem obveljal tudi za nove produkte. Ta poenoten merski sistem za vse proporce je obveljal za vso belo tehniko. Vsa različna kuhinjska oprema je postala kompatibilna, omogočala je številne možnosti sestavljanja v poljubne enote, proizvodnja pa se je tehnološko racionalizirala in pocenila. Leta 1982 vaš oče prekine z delom v Gorenju, vrne se k kiparstvu. Če se ne motim, je popolnoma po naključju našel popolnoma nov umetniški izraz, ki ga je narekoval nov material, ki ga je umetniško navdihnil
in s katerim se do takrat kot umetnik še ni srečal. To je bilo steklo. Pravzaprav vsak dan je material, s katerim se srečujemo vsak dan, a je vaš oče v njem prepoznal številne nove možnosti izražanja. Prve steklene skulpture je oče ustvaril že pred odhodom v Nemčijo. Zaradi tedaj slabega lepila se niso ohranile, imamo le fotografije. Ponovno je začel ustvarjati skulpture v steklu po svoji upokojitvi. V prosojnem materialu je želel priklicati transparenco in geometrijsko disciplino. Združil je kiparstvo in oblikovanje s svojo miroljubno filozofijo in med drugimi ustvaril kompozicijo Sozvočje časa, ki stoji v kulturnem domu v Velenju. S skulpturami Konfrontacija in Sinteza je želel izpovedati, da je človek v sebi, v medsebojnih odnosih in v družbi mnogokrat v raznih nasprotjih, da pa mora stremeti za lastnim ravnovesjem in k osebnostni in družbeni sintezi, ki pomeni sozvočje bivanja človeštva na planetu in univerzumu. Pogled na opus vašega očeta Cirila Cesarja kaže, da gre za izrazitega izumitelja, ki je na svoji življenjski poti od domačega in akademskega kiparstva v glini in lesu, ter javnih spomenikov iz brona in zasebnih iz stekla, za mizo vsakdanjega družinskega življenja v iskanju sistemskih rešitev proizvodnje za množično vsakdanjo uporabo prišel do inženirstva v tovarni Gorenje. Kateri opus njegovega življenja oziroma dela pa je vam bil najbližji oziroma ste ga najbolj doživljali? Spomnim se že ustvarjanja kipa Manifest v celjski hiši, ko sem pred 3 leti prišla k njemu v atelje in mi je razložil, kako namerava združiti človeka in stroj ter tako nakazati bodočnost razvoja. Najbolj pa sem spremljala njegovo ustvarjanje steklenih skulptur. Za te smo s časom v družini pripravili računalniške načrte in skupaj organizirali konstrukcijo ter izdelavo. Delo nadaljujemo z nadaljno digitalizacijo mnogih njegovih skic in risb iz opusa sakralne, arhitekturne, glasbene, idejne, matematične, medicinske, poslovne in razvojne simbolike. Namen je realizacija nadaljnih osnutkov in skulptur večjih dimenzij. V Velenju je veliko stvaritev vašega očeta. Poleg javnih spomenikov je tukaj tudi, kot sem že omenila, stalna razstava vašega očeta v Muzeju Velenje na Velenjskem gradu. Njegova umetniška in kulturna zapuščina našemu mestu je velika. Glede na to, da je vaš oče živel v Ljubljani, Celju, Ulmu, kako to, da se je oziroma sta se z mamo nazadnje odločila, da bo vaš dom ravno Velenje? Starše je pritegnilo Velenje kot moderno mesto, grajeno z urbanističnim konceptom. Osebno sta poznala urbanista iz Avstrije, ki je delal načrte za mesto. Ključen razlog za odločitev, da želita živeti v Velenju, pa je bil vpliv prijateljstva z gospodom Žgank, Nestlom in njegovo družino. Gospod Cesar, hvala, ker ste si vzeli čas in bili danes moja gostja v muzejskem podcastu in tako razsvetlili tisti del življenja in dela vašega očeta, ki verjetno ni tako dobro poznan javnosti. Naj še ob koncu najinega pogovora izkoristim priložnost in v imenu sodelavcev Muzeja Velenje čestitam vašemu očetu ob visokem življenjskem jubileju. In naj na tem mestu povabim še naše poslušalce, naj pridejo na Velenjski grad, si ogledati zelo zanimivo stalno razstavo našega kiparja Cirila Cesarja. Ali pa se sprehodijo po mestu in si pogledajo njegove čudovite stvaritve. Hvala še enkrat in srečno. Lepa hvala v imenu očeta in hvala za povabilo in čestitke za koncept, ki ga peljete. Hvala. Hvala vam, da ste prisluhnili muzejskim odmevom. Podcast najdete na spletni strani www.muzej-velenje.si in na našem Facebook profilu Muzeja Velenje. Lepo vas pozdravljam in se slišimo v naslednjih muzejskih odmevih v novi epizodi podcasta Muzeja Velenje. Do tedaj pa srečno.